zdrav vam pošilja družina Zalmajster. Smo vinogradniško-vinarska kmetija, ki se ukvarjamo z ekološko pridelavo vin. Razen tega imamo še v obori jelene, za katere skrb imate večinoma dedi Tonček in sin Marko. So dolgo noč. Kaj se tiče pesmi, pesem v naši rodbini se prenaša iz roda v rod, tako po moji kot po ženini strani. Temi kljubci uhaja. Miha se rad preizkusi tudi v peki ajdovega kolača in lansko leto je sodeloval na tekmovanju v peki in osvojil srebrno priznanje. Najstarejši vinski hram v Bizeljskem in okolici se nahaja v Orešju na Bizeljskem. Na bizeljskih vinskih kleteh so značilna sončna vrata, ki upodabljajo simbol sončnih žarkov. Naši kleti nastaja od leta 2000, tale zbirka Majolik. Na Bizeljskem imamo tudi zelo star grad, na katerega smo zelo ponosni. Ta pa nam že stoletje krasi našo dolino. Berte k nam na Bizeljsko! Hvala za povabilo. Mi pa seveda smo ponosni, da so Zalmajstrovo jezero nocoj izbrali nekaj lepega. Nekaj res lepega. Venček Slakovih, družina Zalmajster, zapojte. Temna noč se je storila, sanjalo. Prašuj pre.